s Kitkom v svet pravljic. Tolčejo mu zvonci, kruh pasu, rogata glava kima, izpod štrlečega nosu in brkov mu dolg rdeč jezik opleta, kakor bi še malo prej skupaj s peklinški kuril peč. Grozeče tih je kosmati orjak, kar naprej poskakuje, poplesuje. Zadnje zimske in prve spomladanske sape mu mršijo pisane trakove in rože iz papirja na strašni glavi mu drhtijo v vetru. Glun, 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 čez polje odzvanja. To je kurent, ki zimo odganja. Od zdavnaj že v pustem času po zemlji razgraja, v ovčjo kožo odet in s kravjimi zvonci opasan, v roki pa je ježevka. Nihče ne ve, od kod prihaja in kam gre. Na pomlad se prikaže in potem spet izgine. Stara pravljica pa pripoveduje, v davnih časih, ko je bilo še toliko dreves, da so v gozdovih živeli škratje in vile, je bil kurent siroten fantič. Pomrli so mu starši in reveža je pod streho vzel stric, pa je stricu kljuboval in ta ga je nagnal. In kurent je postal pastir pri bogatem kmetu. 7 dolgih let je pasel živino in si prislužil 7 belih vinarjev in suknico. Z vinarji in suknico je odšel po svetu in spotoma veselo vpil. 7 let sem služil, zdaj imam 7 belih vinarjev in suknico. Če imaš 7 vinarjev, daj enega meni, ga nagovori ubogi mož. Tu, na, vzemi ta vinar, še 6 mi jih ostane. Je bil kurent velikodušen in je vpil naprej. 7 let sem služil, 7 belih vinarjev sem prislužil in suknico, 1 vinar sem revežu podaril. Vsi so se veselili, kurent in berači, drug za drugim so prihajali k njemu in kurent jim je razdelil vinarje, ki jih je prislužil v 7 letih. Na koncu pa mu je ostala samo suknica. Pa je prišel še en berač in ga prosil za miloščino. Temu zadnjemu, ki je preskušal njegovo dobroto, je kurent odvrnil. Kaj naj ti dam? Imel sem 7 belih vinarjev, vse sem podaril, samo še suknico imam. Če ti jo dam, kaj mi potem ostane? Nič, tak siromaček bom, kot sem bil poprej. Berač pa ni in ni odnehal, kar naprej je moledoval. Daj, dobri mož, kar pač imaš. In ker mu je kurent podaril še svoje poslednje imetje, suknico, berač se je zelo razveselil in rekel kurentu. Zdaj si pa ti, ki si tako dobrega srca, poželi, karkoli hočeš. Daj! Kurent se je od srca zasmejal, kako neki bi takle revež, ki sam nima nič, obdaroval. Pomežiknil je in bolj za šalo rekel. Pa mi dajte goslice, da bo zaplesal vsak, kdor jih bo slišal, in tako puško, ki ne bo nikoli zgrešila, in soček, ki ne bo nikoli prazen. Hej, kako je kurent debelo pogledal, ko je berač tisti trenutek izginil, za njim pa so ostale goslice, puška in soček. Ta je pa dobra, si je zaklical kurent, pobasal darila in šel, kamor so ga pač nesle popotne noge. Kmalu je srečal žensko, ki je v košu nesla jajca v mesto. Poprosil jo je za jajce, ženska pa ga je ozmerjala z beračem. Ni ostal dolžan, pri priči je zagodel na svoje goslice in ženska je zaplesala
da je razbila vsa jajca. Potem jo je mahnil naprej proti mestu, kar sreča gospoda, ki je streljal velikega ptiča. Ho, gospod, vas je kaj sram, ko nič ne zadenete? Se je kurent ponorčeval. Imenitnež se je razjezil in nadrl kurenta. Pa ga ti ustreli, tepec, če ga zadaneš, grem nahpon, naj pade kamorkoli. Kurent si ne da dvakrat reči, še pomeri nenatančno, ustreli in ptič pade na sredo robidovega grma. Kurent ves vesel zavpije. Hej, hoj, gospod moj, ste mož beseda? Lepon, lepon. Ojej, kakšna sramota, če bi se goli gospod med robidje zapletel. Zato je raje kurentu ponudil denar, ga rotil in prosil, da mu ne bi bilo treba v tisto trnje. Toda kurent je ostal neizprosen. Gospod se je nazadnje le moral sleči in potem hajt, previdno, gol in bos, med trnje. Kurent ni trpel ohole gospode, zanalašč je zato zaigral še na goslice, da je gospod zatacal po robidovju in se do krvi opraskal. Zamera osramočenega gospoda je bila velika in je kurenta brz zatožil sodniku. Temu in vsej gospodi se je zdela lumparija vredna najhujše sodbe, zato so v en glas razsodili, da mora kurent na vislice. Rečeno, storjeno. Že je rabelj vihal rokave, ko je kurent prosil za besedo. Imenitni gospodje sodniki, kaj pa poslednja želja? Ali ni pri vas v navadi? Moja zdajle ni velika, samo na goslice bi rad še zaigral, preden umrem. Tako je govoril kurent in prav milo gledal naokoli. Gospod, ki je še malo prej plesal sredi robidovja, je vedel, kaj to pomeni in je začel vpiti. Ne dajte mu goslic, vsi bomo plesali, joj, kako bomo plesali. Sodniki so zamahnili z roko, pa kaj potem, bomo pa plesali, komur se bo ljubilo. Kurent je zagodel in pri priči je res zaplesalo vse mesto, sodniki vred. To je bilo glasno in špasno. Vzdignil se je tak hrup, da jo je kurent lahko spet mirno ucvrl v širni svet. Prav nikomur ni padlo v glavo, da bi ga lovil. Kurent pa je spet hodil križem po svetu, dokler se ni vsega naveličal. Soček, ki je bil zmeraj poln, si je tisto uro zadal na ramo in se napotil v nebesa. Najprej sta se poveselila z nebeškim vratarjem, potem pa je smuknil pred Božje obličje, da bi za svoje grehe odgovor dajal. Ampak saj so vsi poznali njegovo veselo in dobrotno srce. Nihče ga ni nič vprašal, zaprli so ga v čebelji panj in ga postavili na mesec. Tam se ga zares lepo vidi, kadar je noč jasna. Tiste črne pike v luni, to je kurent, ki počiva. A vsako leto od svečnice do popelnice se kurent v ovčjem kožuhu, opasan s kravimi zvonci in z ježovko v roki, požene čez polja. Glun, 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 takrat po deželi odzvanja. Tako kurent zimo preganja.